Ocena neposrednih zdravstvenih stroškov, ki so povezani s pitjem alkohola, je v Sloveniji v letih 2012 in 2016 povprečno znašala 146 milijonov evrov letno. Če temu prištejemo še stroške zaradi prometnih nezgod, nasilje v družini in drugih kriminalnih dejanj, navajajo na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, se številka povzpne na neposredno ocenjenih 228 milijonov evrov letno. Gre za velik javni zdravstveni problem. 43% Slovenk in Slovencev pije visoko tvegano. Vsak dan v povprečju umreta vsaj dve osebi zaradi posledic alkohola, vsak dan je zaradi alkohola hospitaliziranih 10 ljudi. Pred 11 letom jih je že petina poizkusila alkohol, pri 13 letih je to polovica. Drugač po vsak drugi 17-letnik, se pravi, bo že najmanj dvakrat opit. Spoznanja iz kampanje Skriti kupec, ki je potekala med leti 2018 in 2019, kažejo, da lahko mladoletne osebe enostavno opravijo nakup alkoholne pijače. Nakup jim uspe v več kot 90%. Iniciativa Heroji furajo v pižamah tokrat v ospredje postavlja problematiko normaliziranja pitja alkohola, ki se pojavlja v slovenski glasbi. V interni raziskavi smo na vzorcu 400 naključno izbranih slovenskih popularnih skladb ugotovili, da v bistvu v dobrim 27% se skriva alkohol. To lahko gre za spodbujanje pitja, lahko gre za opevanje alkohola, lahko gre za spodbujanje neke zabave ali pa utapljanje žalosti. Raziskave o tem, kako naj bi to vrstna glasba spodbujala osebe k pitju alkohola, pa se zaenkrat še niso lotili. Take raziskave nismo opravljali, mi smo v bistvu smo izhajali čisto iz radovednosti. Gre torej za interno raziskavo, na kateri so osnovali letošnjo kampanjo. Dejstvo je, da je alkohol v Sloveniji dostopen kjerkoli, liter vina pa je ceneje kot kilogram kruha. Ja, ena mislim, zdaj ne moramo prepovedovati ali karkoli. Ne, jaz mislim, da dejansko je malo problem cele kulture. Eno seveda je pač neka navada, tradicija in tako naprej, se pravi, alkohol je v slovensko kulturo prežet v komerčen prav faktorje, to verjetno se vsi strinjamo. Kot je povedal vodja sektorja prometne policije Generalne policijske uprave, so najpogostejši povzročitelji prometnih nesreč, ki so pod vplivom alkohola, stari med 25 in 35 let. Med 13 in 15% kršitev javnega reda in miru je povezanih s pitjem alkohola, kar se nadaljuje v vozilu in nato doma. Glavni dejavnik tveganja za nastanek družinskega nasilja je alkohol oziroma opiti partner. Medvrstniško nasilje, kakor ga ni pogojenega z uživanjem droge, ga je pa z pitjem alkohola. Lani so v akcijah izvedli 400 tisoč preizkusov in odkrili 13 tisoč vinjenih voznikov, letos pa so med 360 tisoč preizkusi odkrili 10 tisoč vinjenih voznikov. Lansko leto, v celem letu je umrlo 17 ljudi na cestah, povezanih z pitjem alkohola, letos jih je do zdaj že umrlo 17, ne? Pa smo komaj na začetku decembra. Ko govorimo o alkoholni politiki, je dejstvo, da do sedaj resnično povezovalne, celostnega pristopa pri alkoholni politiki ni bilo. In tudi trenutno ga ne čutimo. In apel je ta, da v bistvu, če imamo tukaj javno zdravstveni problem, ki je številka ena, je čas, da tudi ministrstva in ministri začnejo o tej temi malo bolj razmišljati, čeprav morda na prvo žogo ni tako populistična in popularna. V letu 2020 smo zaradi z alkoholom neposredno povezanimi vzroki smrti beležili skupno kar 943 smrti, kar pomeni, da so vsak dan v povprečju zaradi alkohola umrle 3 osebe. Leta 2015 se je Slovenija s 77 umrlimi na 100 tisoč prebivalcev uvrstila na 6. mesto med državami Evropske unije.